Poštar Lojz ima poln kufer pošte. Pošta! Dober dan! Ja, buk, drej, Lojz, ja kašen pa si. Ja, kašen, hiter, ko zmeram. Pa ne tu, no, pa čisto zmečkano uniformo. Ja, no, včeraj je bila speglana, da se pa mogoče malo zmečkala od dela. Tu sploh ni izgovor, veš, jaz sem tudi svoje cajte bila prostovoljna vojakinja, jaz sem imela vedno urejeno speglano uniformo. Ha, prostovoljna vojakinja, tole si si pa malo zmislala. Nač si nisem zmislna. Najdla sem celo dve neeksplodirane bombe, ki sem jih pol odnesla v štab. Vinka, tole pa več ni hec. Kaj pa, če bi ena eksplodirala? Je koga? Pop pa rekla, da sem samo eno najdla. Poštar Lojz vam veselo pošto dostavlja samo na veseljaku.